Tako kot kung fu, skozi moraš gledati, kam boš, kam bo noga preletela, na polno, ker če ti pade fokus, te zbode neki, ne. Pred štartom sem spil dva piva, pa pol, To. pojedel sendvič na štart, na štartni črti sem sendvič jedel, ne bo, tako se je začel. In pol skozi do cilja 7 km smo laufali na polno, on je na polno bežal, jaz na polno lovil, do konca do cilja. Da sem, na primer, ko sem delal dihalne vaje, sem z vizualizacijo hitrost treniral na tak način, da sem si predstavljal, koliko čuten veter na svojem golem telesu. Treba se tako prepustiti pa tako lahko laufa, da uživaš v tem, ne da trpiš. Spoštovani in cenjene, 120. epizoda, praktično v tretjo sezono podcasta Zagret, za te gremo. In koga imam danes v gosteh, ne boste verjeli, ja, želeli ste, pa ga imate. V časti in veselje mi je Ivi Hrastovec, dobrodošel. Evo, dobrodošel nazaj. Kje sem te zmotil, kaj si počel, kaj danes? Danes, ker je daž, sem bil doma, tako da sem se lahko malo naspal, sem pa že malo šel zjutraj. Aha, si že tekel danes. Ja, šel sem 1 km do, bi lahko rekel, do Kofeta. Kofe pa zgleda tako, da grem v vodo, ko ima 10 stopinj. Tako da grem, ko se zbudim, v bistvu se kar samo hlače kratke navlečem gor, pa grem bos in zgore brez. In otečem do tja, grem v vodo, sem par minut not in pol nazaj domov. Tako da se fajn zbudim. Na vas kafeta, bi lahko rekel človek. Zdaj le si zbudil tudi najne poslušalce in gledalke, jasno. Telem prilepimo vodom, ja, to bo še kaj. Kaj zdaj kaj več rekla o tem, si zdaj le obut ali bos? Bos. Čeprav zgledam oblečen, kot da mede, ampak noge so bose. Sicer velik si bos, to ti ustreza najbrž, ja? Ja. To je to. Če ponati je tudi to, da ne vem, ko ne obujem, pa grem raj bos. Večna dilema, ja, večna dilema, tako nas bosonogcev je. Zakaj smo bosi? Jaz sem tudi bos dele. Zato, ker se nam moram odločiti, kje je hokice, ne si nadanem, ja, tako. Hokice. Dost reklame. Gremo k pravi temi svojega gosta, bom predstavil, drago občestvo, seveda veste, kdo je, ampak vseeno par stavkov o njem. Ivan Hrastovec, sem znan kot Ivi, je doma z Vranskega in vsekakor eden najboljših ultra trail tekačev pri nas. V zadnjem desetletju je namreč zmagal na dirkah, kot so, pašte zdaj, Rutin Tech, Ultra Pusher Trail, Slo 100, Knap Trail, 100 milistre, Julian Alps Trail, Vipava Dalmacija, Vitalij na Mađarskem, v Ohridu in še kje. Vsestranski športnik, gibalec, najraje teče po stezicah, ker čuti prvinskost naravnega gibanja. Teče tudi bos, seveda, svoje konkurente, na štartu pa preseneti tudi z zanimivimi pričeskami. Njegova življenjska filozofija je širjenje zavestne navzočnosti. Kje sem pogrešil, kaj sem zgrešil še, dragi Ivi? Hvala za tako lepo predstavitev. Lepo slišati. Kje si zgrešil, ja? Po mojem si veliko ne vse lepo zajel. Se pa še najde kaj, ja. Ampak boš, če boš se vprašanji prišel do njih, do teh skrivnosti, pol okej. Ja, zdaj ste že ugotovili, da je Ivi Hrastovec skrivnosten človek, ja, ki ga je treba pač lepo izprašati, da prideš do njegovih skrivnosti. Upam, da mi to danes uspe. Začetek, tale citat sem nekje tvoj našel in mi res zelo všeč. Rekel si, če k temu, kar sem, ničesar ne dodam, sem bližje temu, kar sem, kot če bi karkoli dodajal. Izvrstno. Ja, je to, rekel, tvoja življenjska filozofija na način? Na nek način, jaz mislim, da je to velja za vsakega od nas. Ker vse, kar dodaš, je v bistvu že popačenje, že nekaj več, kar je. Ker to, kar smo, tako nima oblike, je brezoblično. Bravo. Mislim, zdajle so šla v transcendenco skoraj, da ampak nadaljuje pa je v tej maniri. Kaj je zate, oziroma kako bi definiral zavestno navzočnost? Evo,
mogoče termin, ki je mal na trenutke trendira v določenih krogih, je za angliško so pomenko kar prisoten v našem prostoru, ampak daj ga ti, prosim, definiraj za najno poslušalstvo in gledalstvo. Preprosto povedano je to, da si v sedanjem trenutku, pa ni muz, da si glih brez misli. Lahko si sam pozoren na to, kaj, če nekaj počneš, da si pozoren, da si pri tej stvari čist. Vsak gib, vsak zvok, to, kar vidiš, v tem smislu bi lahko rekel. Lahko pa tudi, lahko si pa tudi samo sediš, kot bi mediteral. Ali pa tečeš, recimo, pa poslušaš zvok koraka, ali pa če si bos, dotik tal, ali pa če si zgoraj brez, čutiš veter, pač vse te senzacije čutiš, temperaturo in to je v bistvu navzočnost, v bistvu, ko čutiš sedanji trenutek, bi lahko rekel. Najbrž je ta navzočnost kar zelo pomembna, ne? Ali pa definira tebe kot tekača na nekih ultra trail preizkušnjah nekje vmes. Ja, se trudim nekako, bi lahko rekel, da se sploh pri kakih daljših še vedno učim, sploh 100 miljske, ne, še vedno nisem uspel, da bi bil sploh proti koncu teh dirk nekako, bi lahko rekel, pozitivno naravnan, v smislu, da imam, če že imam misli, da imam pozitivne, ne, ker telo je tako utrujeno, da se vedno tako kar na negativo ti vleče, ne, in še vedno nisem prebil tega, da bi res tudi takrat bil lahko tukaj in zdaj in se prepustil pa uživo, čist. Tako da me še čaka kaj. Pa misliš, da je to sploh možno, no? Recimo, da greš na dirko, kjer pač moraš iti čez določene svoje limite, poseš v neke rezervoarje, kjer ni zmeraj lepo pa prijetno. Je sploh možno biti ves čas pozitiven ali pa uživati, pa hkrati, bom rekel, biti na svojem maksimumu na način. Ja. Tako je, potruditi se moraš, ne, ko pride negativne misli, se moraš se preudarno potruditi, da začneš tako razmišljati, ker avtomatsko gre v negativo, moraš se potruditi, ne, če se ne potrudiš, gre v negativo in pol še bolj, pol si bo gre na slabše, če se potrudiš, lo gre na boljše, ampak pa je pa tudi odvisno, ko greš na tekmo počeče, greš tako malo zihar noš v živo, ne. Zdaj, če bi šel pa naprimer malo bolj počas, pa mogoče dlje, kar še pa nisem probal, je pa nekaj, kar je tudi zame skrivnost. Kaj bi se dogajalo? Da bo treba še izkusiti kaj. Glede na to, da si 100 milijaš in podobno, kaj pa za te pol pomeni dlje, če si ravno omenil? Ja, lahko bi kar pri 100 mil začel, da bi vsaj 100 milsko vtekel tako, na nek tak način, da bi čutil, da je to to, da se čutiš, da si odlaufal tako, da si se dobro počutil, ne, da si zadnje, ne vem, 30 km, 40 km trpel tako, da se sprašoval, zakaj to sploh, kaj te 100 milijske sploh lafam, recimo, ne. Potem so pa še kakšne druge, recimo tale naša SPP, je bilo bila aktualen primer za sprobati, kaj se dogaja, ko si malo dlje tam odzun. Zdaj, se veš, da te bom vprašal, če si omenil SPP. Ne? To najbrž pomeni, da Ivi Hrastavec, ko bo šel na SPP, mogoče enkrat malo za trening, ampak sigurno si želiš tam premikati tudi kakšne mejnike ali kako. Ja, sem razmišljal tudi o tem, ampak ko bi šel prvič, verjetno ne bi mogel iti na rekord, ker je treba to iti parkrat čez, da sploh vidiš, kaj se dogaja, da si nabereš časom pol izkušnje, da veš, kaj se dogaja. Mogoče bi rekel, da ni to to, da nočem se tega iti tako dolg, recimo, ne. Po drugi strani pa ne vem, koliko bi bilo, mogoče bi pa kar šlo, pa bi se najdel glih v tem, da mi je to še bolj všeč. Tako da, kdo bi vedel? Treba probati. Merkite se tam zunaj, ja? Ko bo Ivi Hrastavec ugotovil, kam mu je res všeč. Ja? Že zdaj, ko ne ve čist dobro, a mu je všeč, ne to na 100 mil, pa zmaguje, kaj šele, ko bo ugotovil, kaj mu je všeč. Malo se heca, ampak kako navzoč prisoten moraš biti, ko greš na Julian Alpstrel 60 km bos v zimsko in blatno norišnico. Ja, sej, prvotno sem jaz mislil, da bom šel tja v živo, v nekem takem sončnem vremenu, pa lepo tam gor čistov, pa bom malo hodil, pa malo tekel, bolj tako je bilo mišljen, ne. Ampak pa je pa vreme malo drugače pokazal. Pa sem bil res v dilemi zaradi tega, bi sploh šel, ne. Pa sem pa rekel, neč, bom tukaj začel, kjer sem, pa bom imel za obut zron, če bo res kriza, ne bo druge, ne, ampak sem šel probat, pa po začetka je počas, lepo vse v redu, pa ko je bilo bolj mrzli, pa sem mogel malo
prilagajati, ampak se je izkazalo pol, da je bilo vsega, je bilo no, divjanje, počas, mrzl, vse je bilo blato, ni da ni no, mešanca vsega. Kaj je bilo najhujše, mi povej? No, jaz sem poskušal, mislim, bos sem laufal ne več kot maratonsko razdaljo, pa še to ne ravno po zahtevnem šodru, kaj šele po, recimo, res kakšnih hladnih nalivih. Kaj je bilo najhujše zate, recimo, tam gor v hribih? Zame je bilo najhujše, če bi noge hotele kaj rumeneti. To bi bilo mogoče najhujše, ta misel, recimo, ne, zaradi tega, ker kri pol telo ven povleče iz nog, ne, če bi sloh, če bi bil zgoraj, ne vem, pomakljivo oblečen, ampak podklejen, recimo, pol ne bi, noge bi pol nastradale in če bi začele rumeneti, bi mogel takoj ukrepati in takoj bi se mogel obuti, ne, da bi kri nazaj prišlo, no, da bi jih segrel in to me je malo plašilo, ne. Ampak prvo najprej čutiš, da ful žarijo prsti, so taki rdeči, ko se greje, to je okej, okay, to je dober znak. Če pa rata je rumeni, pa moraš ukrepati takoj, ne? Ker če ne, lahko pol dobiš več stopenjsko izobline ali pa še celo brez prstov ali pa kaj takega. Tako da to pol kasneje pa v bistvu razdraženost pod plat, ko so že tako razdraženi, da že na dotik, ko se sam podlaga dotakneš, jočejo in to je pol tudi izziv na nek način. Ne vem, koliko časa človek rabi, da se utrdi. Po mojem mnenju je premalo. Ja. Razen, če bi non-stop, res, ni da ni non-stop, po šudru, po vse posod, pol bi mogoče naredil neko plas. Ampak posle se mi zdi, da kar se trga, da se mi neke dereze dela, ker take špičke imam, koža kar štrli stran na prstih. Zdaj mi povej, ja, se vem, da si dost nor človek, ampak 60 km po hribih bos, od kje si prišel na to idejo? Si se dolgo časa poigraval s tem, ali si pač to tik pred zajci. V bistvu sem redno tekel nekaj take 20, recimo, ne, tam približno, počas, tako za relaks. Meditacija bi lahko rekel, da je bosi tek, ker greš lepo se sprostiti. Ne. Sem pa razmišljal, koliko bi lahko tekel, ker sem maraton že tudi laufal, bo sem razmišljal, koliko bi lahko trailal od laufa in pa sem študiral take traile, ko so, ne vem, 50 km, 60, pa da ne grem tako malo, sem študiral, kaj če drugega početi, nekaj tam se vlači, boljše, da grem pol bos, ker bom šel lepo počas. Ne. In to je bila ideja. Zdaj je bila prilika, ko sem jih četrtina dobil, pa glih tako je prišel, evo, grem, tle imam priliko. Pa zanimalo me je, kakšne bojo noge, kakšne bojo podplati, kako se bo dogajalo, pol malo kasneje, ko vem, da so že po 20 km razraženi lok. In sem mogel probati. Nekako gre pol čez, ampak so res, noge so v bistvu bile čisto počita, podplati taki, da vsak korak, ko sem stopil, je bil tak boleč, pekoč, bi lahko rekel. Jaz sem poskušal že tudi iti v hrib bos, pa spuste, pol tudi delati bos, ampak sem zmeraj ugotavljal, da je iti navzdol bos, ne, je pa, ne vem, še 10-krat hujš, ko pa iti gor, ker tam pa še malo moš pobremzati, pa nikoli ne veš, kaj čist dobro pod stopalom, pa itak z vso silo pribiješ na to. Kako si ti doživljal tiste spuste tam dol iz Golice, pa ne vem še, ki je vse Bog pomagal v tistem nalivu, pa tako naprej. Ja, v bistvu, jaz sem tudi najprej razmišljal vedno, ne, sem večino spone delal bos, ne, tako spok, če sem šel na daljši tek, tako za trening, pa sem recimo spone delal bos, spuste pa obut, ampak ko sem pa začel malo več tudi navdol teči, sem pa v bistvu videl, da je tudi zabavno navzdol teči bos, ne, ker itak ne laufaš na silo, ampak tipajoče, ne, in sploh ne pol, kakršnakoli podlaga je, ko laufaš tipajoče, najdeš, noga najde vedno mesto, drugače moraš biti pa fokusiran, non-stop. Se pravi, spet ta sedanji trenutek bi lahko rekel, skozi moraš biti tako kot kung fu, skozi moraš gledati, kam bo noga priletela, na polno, ker če ti pade fokus, te zbode nekaj, ne? Isto kot pri kung fuju, če se boriš z mojstrom in če pade fokus, jih dobiš po nos. Tako Boš rekel, da si tudi kung fu treniral ali pa ga treniraš? Ne ne, še, bosega, ne še. ja. Ne treniram, ampak je dobra primerjava, bi Bravo, lahko rekel, bravo. ne, zaradi Ja. fotkov. To je to res, ja. To je bosi tek, če kaj, ne, lahko sam potrdim, je, da te ohranja tukaj in zdaj, ker če te ne, tega ne počneš prav dolgo. No. In, povej mi, Ivi, a si se pripravljal kaj na ta podvig? Si delal mogoče kakšne spone spuste prav z namenom, da se boš pripravil na Jad. V bistvu sem tako, sam, da sem redno vzdržal bos, to je bilo važno, ker prejšnje leta, recimo, ne, nekje recimo
2012 naprej, recimo, ne, ali pa ne, 20 naprej. Sem vedno bolj nekako čez leto trdil, poplate, pol pozim, sem jih pa pomehkužil, ker nisem šel bolj ven. Med korono, ko sem pa začel se tem mrazu prepuščati, ko je brat začel Wim Hofa prakticirati, pa sem se mu bolj pridružil v vodi, pa pol, ko sem začel zgoraj brez laufati, sem pa v bistvu pol tudi čez zadnje dve zime, tudi čez zimo, bolj laufal, tudi po snegu, in sem videl, da gre, in pol se niso čez zimo pomehkužili po plati, ampak so bili pol konstantno, so se utrjevali skozi celo leto in pol to nekako pomaga tudi, ko greš verjetno na takolo, da gre čez, ne, ker če ne, imaš skozi one neke intervale. Tako da skozi jih moraš, redno moraš delati, recimo 14 dni je maksimalno, da ne tečem bos, sam pol bom saj ne 3-4 ure bos, ne 20 km ali pa malo več. No. Da so skozi, ne, če ne, so takoj, ne vem, pomehkužil bi lahko rekel človek, pač moraš jih skozi aktivirati. Če na svojih treningih in poteh srečaš kakšnega gobarja pa sprihajalca, pa te vidi, da vijat okrog brez majice pa bosega, le kaj ta reče? Ja, navdušeni ali pa začudeni ali pa ne vem, mogoče prestrašeni časi, vse sorte, ja. Posebej, če imaš ravno dolgo brado, ja, pa če še zakričiš, ja, ja, ko greš okrog kolenka. Mogoče, imaš kakšno ambicijo, ne vem, mogoče stotko kdaj narediti bos ali pa kaj tazga? Ja, sem razmišljal, ja, da bi šel tudi stotko bos. Mogoče drug let sem nekaj razmišljal. Nekaj sem jim omenil, da bi šel na Vipavo, pa sem me plašil, da tam je pač kraški teren, da tam pa ne bo šlo bos. Tak da. Ampak če grem res tle, šlo v bistvu hitro, ne, če grem malo bolj počas, malo malo še rezerve. Ne, tak da. Če bi to delal v limitu, ne vem, 30 ur recimo, 15 ur, 30, tu imam časa, tako da lahko se še malo kotalim v mes, verjetno. Tako da, po mojem bi ne vem, probat bo treba, ne, sej, ker je uživanca, nekaj drugega je, ne. Bravo, bravo. Evo, preseganje limitov z bosim trelom, Ivi vam je lahko, evo, tudi svetovalec, pa mentor, če se boste tega lotil. Evo, mene zdele, že zdele me je zamikal, da grem, jutri bo lepo vreme tle gor na naše kališče, bo sam gor, zaenkrat sam gor, ker dolgo že nisem čel. Ja. Grdi vremen je še boljš, na nek način. Tako je, sveže blato med tvojimi prsti, to je pa, to je nekaj. Ja, to je, ja. To je nekaj najboljšega. Res super, Ivi, prav predstavljala sem, živo sem si zdaj to predstavljala, ko se o tem pogovarjala. In če sem že pred tem, ja, jaz sem tebe spoznal praktično na bosem teku, takrat tam po 2011, ko smo v Kranju organizirali slovenski bosi tek, tak tam si prišel, jaz si prišel z bratom, z Igorjem, pa sem te vprašal, malo vprašal, koliko je tečeš, pa sem rekel, malo tekljam sem ter tja. Ampak potem sem čez par let videl, ko si bil že kar močan tekmovalec, začel si kdaj, ne 15 let nazaj, zakaj si začel teč pravzaprav, Ivi? Ja, to je, tu se lahko sam sebe tudi sprašujem, ja. Tu smo se mi v družbi malo tako hejcali, po 2-6 smo malo tekali okrog, tako. Ampak mene se pol kar parel. Je pa bilo enkrat že prej, recimo, ko sem bil še najstnik, ne vem, kako sem bil star, 15, 16, 17 mogoče, smo bili na eni veselici v sosednji občini, pa ko je bil tam en tek organiziran, se spomnim, da sem imel onega smajlja v rok, ko so se pil ti smajli z limonca. Pa ko so tekači mim tekli, sem jaz tak občutek imel, da ne sodim sem s tem smajljem v rok, ampak da bi mogel tam teči. Tak občutek sem je. In zgleda, da se je tudi že mogoče malo seme zasejal. To je bilo pol še kakje 5 let prej, pol, ko sem bil na 20 star, smo pa začeli se nekaj hecati. Potem sem pa kar začel teči, kar pasal je. Pa sem začel nabirati, raziskovati. Tako se je začel takrat. Iz malega. Iz par kilometrov, pa potem, ne vem, še polovičke, pa tako je tazga, na cesti si tekel, tudi po gozdu, ne vem, kako so zgledali takrat tvoji tekaški podvigi. Ja, večina je bila kar cesta takrat, ja, pa tu pa tam kak gorski tek. Bolj so bili gorski teki, ono, da greš sam gor nekaj, sploh na tekmovanje, ko greš, da greš. Pa, čeprav so bile kakaj desetke, tudi, ko bi lahko rekel, da sam takrat jih nismo imenovali trail, ne vem, ko so bili tako češniški tek, recimo, 10 km. Je bilo v bistvu trail tek, ampak nismo nikoli rekli trail, sploh nismo vedeli, kaj je to trail takrat, se mi zdi. Niso to še
Takrat se še ni to, 2015 je začel biti boom v Sloveniji Tako s je. tem trailom. Bravo. Do zdaj še nihče ni uspešno po slovenu te besede. Eni pravijo stezičenje, drugi pravijo tek v naravi, ampak trail je kar nek termin, ki se je zdaj v Sloveniji prišel, namreč iz tujine, prijel, da zdaj vsi vemo, o čem se govori. Prijem si šel ti na trail, ja, si bil na cesti kar uspešen, kar hiter si bil, za božjo voljo. Jaz sem pogledal rezultate, polovička 1,17, 10,33. Če bi te zdaj dal na Ljubljanske ulice teč na Ljubljanski maraton, bi kar dihal za ovratnik hitrim fantom. Ja, mogoče to sem se še sprašoval, mogoče ne vem, mogoče pa bi, ne vem, kako bi lahko vzdrževal ta konstantni tempo na ravnini, recimo, ne vem, po mojem bi pod 21 bi mogel laufati. Po mojem, no, imam tak občutek. Glede na to, kaj počneš na trailih, ja, si še premalo rekel, ampak odkje, mislim, vem, da veliko treniraš, ampak a si bil hiter že, ko si začel teč, se je ta hitrost prišla hiter za tabo? Imaš morda tudi kaj teh hitrih vlaken, malo talenta za tek ali kako? Ja, 2,6, ko sem začel teči, sem svojo polovičko laufal, tam je kje na 35, v Ljubljani je bila 1,35, pa se spomnim, da sem skoraj umrl, preden sem vršil cilj. Pol je bil pa preskok že na 2,7, to je bilo pol aprila, sem bil pa v Beogradu na polovički. Takrat sem pa kar na 1,24 preskočil. Pol sem držal tam okrog 1,25 do 1,20 kar en cajt, pol sem pa začel se spuščati pod 1,20. Tako da v bistvu je bilo kar, ta preskok je bil hiter, na, da sem lahko 4-0 laufal, polovičko recimo. Po pa sem še mal spravil dol, po pa ni bilo več to to. Zgleda. Tako preprosto si povedal, jaz sem letos, začetek leta sem šel dobro poplavljen, od lano teko 1,35, pa skoraj umrl zraven, ja. Tako si prej rekel, ampak Evo. kje še 1,20, mislim, kje to smo počeli, ko smo bili mladi, ne pa zdaj več, ampak veliko treniraš, vem, da veliko treniraš, no, ampak a delaš kaj posebenega tudi za hitrost, ne? To je moje glavno vprašanje. Ja, v bistvu sem glih 2,15, predvsem pa 2,18. Ja, 2,15 do 2,18 sem zelo nabil to kilometrino, tako skoraj malo preveč. Potem sem pa začel 2,18 še malo hitrosti spet, ko se mi je zdelo počasnejše, ratujem. Pa sem začel malo intervale delati, pa malo tempo teke, pa 2,18. Sej se vidi po rezultatih, da je 2,18 bil kar lepo leto. Da, ampak letos nisem pa nič delal na hitrosti. Pa je kar nekako, kar gre, no. Da, ampak se mi zdi, da je fajn malo, ja, ne vem. Odvisno od tekme. Zdaj, če bi šel, recimo, če bom šel na knap trail na 50 km začetek leta, drug let, je verjetno fajn zdaj po zimi malo kak interval narediti, pa malo, ker 50, če grem jaz tako malo 50, kaj divjanje. Če pa grem že 100 divjanje, sem gotovil, da 100 nimaš kaj čakati, kaj cajta pa zmanjka. A 100 mil je druga pesem, treba je iti pa počasi, pa ne rabiš neke hitrosti v bistvu. Tako da, odvisno na koga greš, bi lahko rekel. No, potem na stotko ne bom šel, ker je čisto preveč divjanje. Ja, imaš prav. Ja. Lepo si me odvrnil od kakšnih takih želja. Omenil si treninge, nekje v enem intervjuju sem zasledil, da si dejal, da si en poseben protokol si imel. Ne? Treniral si 7 dni zapored, naredil si 200 km, zdaj koliko višin si, potem pa 2 dni počival, pa tako naprej. Pa tako. A je to bilo kakšen poseben režim, ki si ga sam postavil, a si kje to pobral? To sem si sam, mislim, da sam zmislil. No, to je glih to, ko sem prej omenil, da sem do 2018 nabiral kilometre skoraj preveč. Se pravi, tam nekje 2016, 2017, predvsem 2017, sem v bistvu sam to delal, pa skoraj nič drugega, nič hitrosti, samo kilometrino sem nabiral. Sem pa videl, da ni to to, ne, pa kar malo preveč je vsega, ne. Mora biti malo bolj razbito, ne, pa ni bilo. Pač probal sem pa, ne, kako to zgleda, ne. Vse je bilo po svoje zanimivo. To ti je vzelo kar nekaj časa na dan, no, bi rekel človek, tako čez palec pogleda. 3 ure, 4 ure, recimo. Kje najraje tečeš, oziroma največ? Zdaj verjamem, da imate tamle okrog Vranskega in v tistem hribovju neomejeno možnosti, pa vseeno, kam se zaideš pri svojih tekaških eskapadah? Ja, tele krog imamo sicer, bi lahko rekel,
Imam za nekaj 100 mil stezic, po mojem, če bi vse stezice odlagal, bi lahko na krasu, ne 100 mil. Je res velik lagrok, sam sem že tudi tukaj predelal, da zdaj, glih med korono, sem začel v bistvu tale SPP raziskovati, da sem ga že nekatere dele že dvakrat, trikrat odlagal, nekatere dele saj enkrat, primorski del še nisem tekel, od Škocjanskih jam do obale, tam me še čaka, no, mogoče pozimi. Drugo sem pa vse in je res, ful mi je všeč pot, v bistvu, taka res čudovita, ta slovenska planinska pot. In v bistvu med korono sem začel tako vsak vikend, 50-60 km, sem šel pa sem lavo, ne vem, 8-10 ur ali pa več, odvisno, kje sem se nahajal. Kde sem takrat začel raziskovati, ker sem, ne vem, na lup se mi tle pri nas skozi se na isto nažigati in ima že Slovenija tako veliko na izbiro, da že sam ta SPP ima veliko in Prav. če ga bom šel, je fajn, da ga poznam, da ga jaz poznam v bistvu, ne? Da vem, kaj me čaka, da vem, pot, pa tako naprej. Leto 2023 bo zanimivo. Ja, ampak pustimo zdaj še to za enkrat. Če se že vrtim, kar počneš. Zavrame, prej si bil v celoti trelaš, si bil veliko tudi cestar. Mislim, da si bil tudi na Cele Logarske. Si tekel Cele Logarske kdaj. To je bila tudi zanimiva ultra preskušnja. Ja, sem tekel trikrat, mislim, da 2011, 12 pa 14. Enkrat sem celo po 6 ur spravil, druga je bilo pa 6 pa pol, malo po 6 pa pol. Tako. Je bilo kar v redu je šlo, ja. Malo ljudi ve, dragi Ivi, da si enkrat zmagal celo na trojkah v Ljubljani, a ne, z Upančičem pa Zarnikom, če se ne motim. Ja, to je bilo pa 2013. V bistvu je bilo tako, da je bil takrat on trail, kako se je že imenoval, 21 je bil, tam na Naj, gor, naj, naj. naj 21, ja, tam smo bili, to je bilo pred trojkim in sta bila Zarnik in Zupančič prvi in drugi, jaz pa tretji in ker je tako nanesli, sta v neki govorila, da iščeta še enega, pa da nobena ne upa zromit, da sta, ne vem, predivja, jaz pa nisem, pač, okej, okay, grem, ne, pa smo šli. Pa še takrat me neki nogi, v nogi zategovali, se spomnim, je bilo kar boleče tisto. Sam sta me res, sta me sterali tudi čist. Pa komi, da je šlo, no, komi, so nas ulovili skoraj žontarji oni, ko so bili v Aha. vojski, ta drugi. So bili, mislim, da, ne vem, minuto, dve, tri, štiri, pet, par minut za nami so bili polno. Tako čist malo je manjkalo na koncu, da smo komi zdrli. Ampak ste jih ne bili. Okay, ja, Ja, bravo. Ja, hvala. lepa, lepa. Žontare ne biti je tudi kar poseben dosežek. Ja, Ja, sej, če bi sam laufal, verjetno ne bi bilo tako. ja sam, evo, čovjek mora znati izbirati dirke, smo rekli včasih. Ja. Kaj ti pomeni recimo trel? Eni trelaši pravijo, to je pa narava, svoboda, odklop. Zakaj, kaj tebi pomeni trel? Zakaj se ti rad umikaš v gozdove pa na enosledice? Ja, sej, mogoče glih to, kar se omenijo, gozdove, ne? Gozdovi so taki. Gozdovi te najlažje spravijo v nek tak mer, kako bi rekel, ne. Pa po drugi strani se pa tudi fajn na nek način razdivjaš, tako neko tako prvinsko, ker jaz včasih se mi zdi, da prav rabim se tudi razdivjati, ne samo, da grem počas, ne vem, z bosi noge, ampak tako, včasih mi prav paše, da grem, ne da grem delati trening hitrosti, ampak kar tako, da laufam hitreje, da mi paše ta, sploh če sem zgoraj brez, ko večino sem, da mi paše ta veter ali pa ta pih, ta zrak, ko se gor, to mi nekako paše in pol, ko se razdevjaš, šutiš to. Pa zdi se ti, da si hiter, bi lahko rekel, zaradi tega. Jo, toliko nekaj dobrih idej si mi dal zdaj, ampak res si, jaz si znam potem, ja, si, ok, poleg pričesk sem jih že omenil, no, dejva reči, okrog teh pričesk, jih namenoma menjaš te pričeske, da je malo strah in trepet svojim sotekmovalcem daješ v kosti, ali je to kakšna tvoja posebnost, vem, da si imel že kitke, pa imel si vse sorte, no, irokez in tako naprej, je to tvoj zaščitni znak, ali je to pa čist na vdih sproti? Ja, zaščitni znak res ne more biti, ker jih spreminja, vel. Ja, vem, ja, sem imel sem neko pričesko, ja, s kitkim takrat, ja, sicer brada skozi, zdaj nekaj ostaja. Moj sem se nekaj bril vmes, ne vem, verjetno probujem, ko je najbolj aerodinamična, ko bi lahko človek rekel, jaz ne vem. Nekaj v tem smislu, zdaj je malo aerodinamike. Zdaj kar malo, ja, ker ti veter, ja, ob Ja, ušesih more iti. dvižga. Mogoče se pozna za kako minuto. Ja, Malo no, toliko, da veste, tam zuni, ja.
Vsaka sekunda šteje. Dobre, ja, rekel si, zakaj si brez majice, ja, tudi potem te je prepoznati, tudi če rekel, vreme ni najbolj vroče, pa poletno pridirja s Camelbackom na rami, Ivi brez majice, ne? Samo v kratkih No. hlačkah. Ne? Pravim, to ti ustreza, ti nikoli pač, te nikoli ne zebe ali pa kaj tazga, nikoli ne pogrešaš kakšnega ogrinjala. V bistvu je tako, da jaz sem že pred leti, pač ta obdobje, ko so se te traile začeli, ne, 2015, 2016 naprej, sem jaz poleti rad brez majice lahko poleti, tako je 30 plus, ti je on zrak topo in takrat ti je fajn, to, ko sem prej omenil, ta zrak, ko ga čutiš na golem telesu, to mi je bilo vedno všeč. In poleti sem to rad počel, ampak takrat sem bil vedno prepričan, da če pa malo hladen popihal, pa če malo nižja temperatura, ta program se je vklopil takoj, da to ni v redu, da lahko zboliš, sem pa tja, pa ko smo začeli med korono z Wim Hofom, pa se v vodi namakati, pa ko sem začel zgoraj brezhlavati, sem vedel, da ni to res, da se da. In potem sem pa vedel, da, v bistvu, da ti paše v bistvu tudi ta občutek, če je hlad, ker pri teku se itak segreješ, je drugače, kot če samo odzun stojiš, go, če laufaš, se segrevaš in po zim se spomnim, da si vedno v Švicu, ne? Vedno si švicar, če si imel navlečen gor, ker so čas, ko je temperatura 10 stopinj, je to že preveč, da si nekaj preveč oblečen. In potem sem videl, da ne rabim nič od tega, pa še paše mi v bistvu. Če pa res hladna zima, imaš pa zraven nekaj in lahko kombiniraš, se malo oblečeš, se malo slečeš, tako da skozi lahko pol ta občutek celo leto skoraj podživljaš. In potem se pa še navadiš tak fejs, da tudi če imaš majico, kratko majico gor, je ne moreš imeti gor, ko lavaš. Enostavno ti je odveč, gre dol, in ne si brez. In pa si lahko tak, brez vsega. Kam prepneš startno številko, Ivi, je bentiš. Na hlače, evo. Ja, Je seri. dobro, ne? Tudi v redu. Tudi v Malo jo redu. prepogneš, še prevelika ali pa tako, da se številka vidi dobro, pa gre. Tako da se da. Evo, to, evo, pol urce dobro govorijo, pa že toliko njih modrosti so povedali. Res zanimivih stvari, Ivi. Še Noro, dobro. noro, toliko stvari bi te še vprašal, pa te še bom. 2.15 si omenil, ti si šel takrat, če se ne motim, na prvo stotko, a je bilo tako, pa si ko zmagal. V bistvu sem jemal še enega popravca, oziroma sem pogrnil na prvi stotki, to je bilo v Aha, Vipavi. ok. Takrat se je videl, ne? Še v zeleni sem bil oblečen, se pravi, sem bil zelenc. Zgodilo se je, da nisem pil dost, in nisem jedel dost, nisem lulil dost in po 70 kilometrov me je v ledvicah bolel in me je tako malo panika, ne? Ni mi bilo to znano, pa to se mi je samo takrat zgodilo, pa nikoli več. In vsak korak, vsak tresljaj, v bistvu sem čutil na ledvicah, ne, je bolelo in nisem hotel zdaj še 30 km, pa bil sem na poziciji, mislim, da sem bil celo drugi, da je bil samo Zupančič sprejet ali celo tretji, nekaj v tem smislu. Dobro pozicijo sem imel, ampak sem pol raje odstopil, ker nisem hotel. Hoče za en mesec je bil pa pušilc, popravc, evo pa gremo. In tam se začne era Ivija Hrastovca. Evo, tako, ja. Ja. A je bil slo 100 tudi tisto leto, ali kako je bilo na Ja, Lokranskem? Slos to je bil pa v bistvu, takrat sem že vedel za njega in sem si že takrat rekel, da to pa moja prva stomilska, da ne šel probati, kaj se bo dogajalo. In kako si doživljal to svojo prvo 100 milko, recimo? Evo, daj malo opiši. Sem se spomnil. Bom kar iskreno povedal. Pred štartom sem spil dva piva, pa pol. To. Pojedel sendvič na štartu, že na štartni črti sem sendvič jedel, ne, tako se je začelo. In sem se res, tam sem pa nisem šel tekmovati, ampak sem se prepustil nekako bolj počas, da bom jaz sploh čez pršel, ker nisem vedel, kaj to pomeni. In bolje, kar lepo je šlo čez, vse, tudi ni bilo na koncu. Mogoče sem v zadnjih letih bolj trpel na 100 milskih kot takrat, bi lahko rekel, ne? Ker sem se res, imel sem pa kilometrino takrat, ta prava, tudi bi lahko rekel, ne hitrosti, ampak pa počasen štart, in je bilo nek tak, bi lahko rekel, tako kot je treba, bi lahko rekel, ne, da nisem zdaj umiral na koncu, izmislil mi sploh, recimo. Zdaj, rekel si, kilometrine je bilo veliko, no, zdaj, pa takrat si več treniral kot zdaj. Še vse, recimo, daj, za laika, ki to posluša, si ne predstavlja, koliko je treba, recimo, trenirati za to, da vtečeš nekih 100 mil, ne. Vendar le, moraš biti vsak dan zunaj, vendar le, moraš narediti svoje višince, če smo že pri tem, ne. Pa še kaj drugega. Daj mi malo opiš nek tvoj
Rekel, čisto poprečen teden, koliko kilometrov zdaj narediš, pa kaj, na kaj daješ poudarek? Evo, zdaj oktobra, po mojem nisi niti 100 km naredil v celem mesecu. Super, jaz tudi ne. Zdaj grem na ultra trail. Imam taka obdobja, bi lahko skoraj rekel, da vsak let se najde obdobje, pa ne isti termin recimo, pač tako pride in je to dobro, da se malo počiješ, bi lahko rekel, ker zdaj ne forsiram tako, ko sem takrat na lete, ko sem jaz delal, da bom kar skos laufati, nonstop laufati. Zdaj pa pač probam tudi dosti uživati, ne, in res, če grem nekako tekmo, pol, zdaj, ko imam tuj klet kilometrine za sabo, ne rabimo iti z nule vedno, ne, rabim sam neko aktivacijo, bi lahko rekel, in ta aktivacija, ne vem, 2 meseca maks, drugače pa tudi 1 mesec ali pa mesec, pa vedno tako grem, da stopnjujem kilometrino, recimo, začneš 70 km na teden, pol greš, ne vem, 80, 90, 100, po 10 ali pa po 20 višaš in če je 100 milska ponad nekje do 200 ali pa skoraj 200 višam, tako da imam pol zadnje tedne, ne vem, 160, 180, 200 recimo pa nekje, če ima tekma veliko višincev, recimo, ne vem, 10 tiri višincev ali pa ima manj, se pravi stopnujem to, kar bo na tekmi recimo, se pravi simuliram pogoje na tekmi in sam to delam v bistvu, pol stopnujem formo in pol, da si na tekmi res za ono, za tekmovanje, ne. Če bi šel uživati, pa bi lahko verjetno šel mogoče tle, pa počasneje recimo za iste priprave, recimo, ne. To ni malo treninga, kdaj ga spraviš skupaj, si jutrni človek, večerni, tečeš, kadar ti pač čas dopušča, kako to zgleda pri te, po noč mogoče? Ja, kadar je, recimo zdaj, ko bo dnevi krajši, sem dosti tudi sploh zgodi spomlad, recimo, ali pa takole, če bi se pripravljal, tečem pač z lučko, zvečer lahko tudi dopoldan, odvisno, koliko je s časom, ja, pač se prilagodim nekako, vse pokol si jaz sestavim nek tak program, bi lahko rekel, če se res za tekmo pripravljam, pol sem ful bolj motiviran, ne, pol ni ona, da bi, a bi šel, ne bi šel, pol grem, pol kar grem, pol sem navdušen, pol delam to in je fajn. Če pa ne, če pa nimam takole nekih ciljev, pol sem pa kar prepuščen, pol pa grem časih ne, časih nekaj, pol časih grem za vikend koranih 50, 60 počas, tako da, ti sem vedno pripravljen iti, pa lahko grem, če imam čas, pa, tako da, zdaj se bolj prepuščam, no, bi lahko rekel. Si bolj samotni volk, sam treniraš, da se znajdeš tudi v kakšni družbi, pa kdaj naredite kakšen trening, mogoče skupaj? Ja, večino sam tečem, drugače se mi pa Igor pridružil na teh daljših tekih v vikendih, sploh če grem po SPP-ju, je red z Rom, malo v Solovščine, grem bolj počas, drugače pa kdaj, če imam koga z Rom, običajno ne grem pol, ker jaz bos, ker če sem v butu časih, se moram malo premzati, ali kako bi rekel, ne, če sem bos, sem pa itak počasnejši, pa tudi lahko sem počasnejši, ne, tudi če bi lahko bil hitrejši, bos spaše, tudi če hodiš, ne, tako da, je bosost poluna ta prava, da se prilagodiš v bistvu. In greš, in tudi ni izgovor, da bi kdo rekel, ja, nam šel s tavo, zato ko ti divjaš, ali pa karkoli, ampak če grem bos, jaz pol uživam zrem lepo. Tako da je tudi to uredo. Super, super, ja, vse mi je bilo polnoma jasno, ja, da tebe držati na nekem treningu, ja, je skor nemogoče, ja, razen, če bi ti dal 3 pire prej za spit, pa bi rekel, ti greš rikverc, pa še bos, pa bi mogoče šlo, kecam se, jasno, ena stvar je pri tem še posebnost, kar sem te res občudoval predeti, pa vem, da to še prakticiraš, najbrž prakticiraš te tvoje kalistenične vaje za moč z lastnim telesom in to si počel kar tako, bom rekel, po uro skupaj ali pa še več, to še počneš, to najbrž še prakticiraš, ker si, bom rekel, res mož je klena, ko se temu reče. Ja, v bistvu je, to je ena taka stvar, ko bosses, ne, isto redno počnem, ni tako, da bi, isto se telo, nima spomina tajega, ne, to hitro zgubi, ne, to mislim, formo trenutno hitro zgubi, vse tist, ko se ti navadiš s kilometrino ali pa z nekim vajem, tist obdržiš, ampak formo pa hit zgubiš. Tako da to je isto, tako na 3-4 dni vsaj lovad imam doma, ni da ni, vse imam gimnastične kroge, bradlja, štrik zaplezat, drugovi, ni da ni, pač vse te stvari imam, terek strakovi in pol, da je čim bolj različno za telovaditi. V bistvu ta vadba v bistvu ni nek užitek, ko je telovadiš, ker je lahko kar na hard, ampak se pa počutiš pol res
fajn se počutiš, ne? Ker medtem ko med tekom je malo drugače, se tudi pol fajn počutiš, medtem ko če greš počasi, tudi med tekom fajn počutiš, uživaš tudi vsak ta korak tekaški, tak užitek, ne? Medtem ko tle pa pač, ampak je pa pomaga v bistvu, če imaš zgornji telo, da imaš dobro natreniran, pomaga. Pa še to si nekako pogrešil, da je fajn neko ravnotežje, da če sam tečeš pol zgornji del, neč nikoli ne dela, ne. Čeprav zdaj, ko urejam okolice, je tudi lopata, kramp, pa motika, pa šajtrge poje veliko, tako da v bistvu imam zdaj dvojni telovadbo. Na šihtu pa še pol doma, bravo. Ja, bi lahko rekel, ja. Je to pol mogoče tudi tvoja, rekel, konkurenčna prednost, ne samo, da veliko treniraš, ne samo, da si res motiviran pa zagret, ne samo, da si bos, kar pomeni, da še širiš svoj diapazon pa te dražljaje, vadaš še ogromno tudi za moč in to je lahko v kritičnih momentih stvar, ki prevaga na eni dirki. Ja, jaz mislim, da je, ja, ker tudi s to spalcem sem nekaj časa prakticiral, takrat pa sem jih čist 2018 spolni sem uporabljal, sem bil mnenje, jaz ne rabim tega, kaj bom imel palce. Pa je šlo, ne, sem lahko tudi zmagoval. Da je leto sem pa s palcem tudi treniral, pa sem vedel, koliko rezerve še imam, ko sem s palcem jaz delal, ne vem, Jurija 2, Jurija Višincu v kosu, jaz sem se smejil, zelo meni je bilo to noro, iti s palcem pa da se poganješ, to je bilo, ker je telo navajen in v bistvu je rezerva zaradi tega, ne, pa še pa še trup v bistvu je tako nek, bi lahko rekel, amortizar preteko, nekako blaži te udarce pa vse, tako da se nekako razporedi to vse, bi lahko rekel. Dela celo telo, pa roke poganjajo, sto pa hitro teko, roke delajo, poganjajo, zelo pomagajo, tako da vse dela. Bravo. Ja, jaz tudi cenim palce, v hrib, čeprav kot mladec jih, pač ja, kot mladec smo laufali na gorskih tekih, pač brez palc, jasno so bile prepovedane, no, zdaj si sploh ne predstavljam iti več v hrib, ne da bi imel pač tiste, ja. Ja dela, ja. Fajn je. Dela, dejansko, pomaga, definitivno pomaga. Ja. Ivi, daj povej najnim tekaškim poslušalcem, razloži nam termin zastava, evo. Zastava, je to je ta, ne vem, kako ga ne razložim, mogo bi ga pokazati, to je ta element, ko se zravnaš vodoravno oziroma pravokotno na nek drog ali lojtro, bi lahko rekel. Je pa težko to držati, moraš imeti ta prav prijem, če nisi dosti natreniran, vsak premik pa prijem pomaga, da se fajno držiš, ne? Če si pa dosti natreniran, se pa tak kjerkoli lahko. Tako da. Jaz sem imel neke momente, ko sem lahko mogoče par sekund malo podržil. Zdaj ne vem, na drogo mogoče tistega, ko imam jaz doma, lahko malo podržim. Sam to je, ne vem, sekunda, dve, tri mogoče. Ali pa, glih to je, kde naredim mogoče, bi lahko rekel. Ampak je težki element. Zgledal je nenormalno, jaz si sploh nisem predstavljal, kako se sprovaš, praviš z rokami v horizontalen položaj, ob vertikalni štangi, bog pomagi, lastno telo. Ja, mene lahko, trije me lahko držijo, to naredim, drugače pa ne, tako da bravo. Ja, ja, to je že pričalo o tem, da si norc, ja. Koliko zmag imaš, Ivi, na bom rekel, na trelih, na ultratrelih? Imaš preštete? V bistvu imam preštete sam 100 milske, ker drugih pa nisem štel. Čeprav v stotkah tudi nekaj ni na inkojk. No. Vne nisem že. Za 100 milijske vem, da imam 4. 4. No, zdaj znaš sigurno naštet, ja, iz glave. Ja. Ta je bila, ko sem prej omenila, slo 100, pol je bila Dalmacija, ta je dobro uspela, Dalmacija Ultra Trail, pol je bila Vipava, po obeta prve, ko sem naredil Vipava in Julian Alps. Ko so bile ta prvič 100 milijske, sem obeh tudi zmagal. Nekaj je. Nekaj je to pripomnil skromno, ne, dragi gosti, Hrasne. Zdaj mi povej, v teh štirih ali vseh nasploh imaš kakšno ljubo ti dirko, kamer, ki je pa posebej visoko v tvojem srcu, pa ti je res všeč, pa boš zmer hodil tja, dokler boš mu šanso pa voljo. Ko pa vem, ko vedno sem razmišljal, da red čim več različnih videov. Čeprav najbolj navdušujejo me, če grem nekam, ne vem, tako sem bil na Kanarcih recimo, ko je drug teren, druga dežela, druga pokrajina, ko vidiš nekaj novega, te bolj navdušuje, še bolj zagreto laufaš, ko je se ta pokrajina drugačno odpira pred tabo, tako da kaki taki tereni me bolj vleče, kakor
Kar se tiče batle naših, pa vem, vse po svoje so vse lepe na nek način, bi lahko rekel. Tudi K14, recimo, dokaj bližnja tle, skoraj sosednja dirka, iz hribov lahko gledam tja nekatere vrhove. In je tudi ena lepših, bi lahko rekel, recimo K14. Pušim že dolgo nisem tekel, je tudi bila lepa. Po moje imamo same lepe tle na vse, pa Vipava, recimo, sem bil že večkrat. O. Ampak najbolj pa nove, kakšne nove. Raziskovati nove poti, to je pa najlepše. Glede na to, da tudi traili, pol ta traili rastejo, tudi gobe po dežju skoraj da, ne brž ne bo zmanjkalo novih stezic, sej v Sloveniji si ne brž obdelal vse, kar je bilo omembe vrednega od vseh teh najdaljših. Ne. Ja, mislim, da res, ja, Sloveniji. Zdaj so eno novo odprli, Vala Ultra Trail, to bo zdaj, evo. To Mogoče bo, to kdaj. ja. Zdaj ne, ampak mogoče kak let za pogled, kje so speljali proga, pa zigar se bo še kak najde. Drugače, če pa na Planinski zvezi Slovenije tle na tej strani odpreš zemljevid Slovenije, je pa cela mreža planinskih poti po Sloveniji in lahko cel življenje laufaš, pa verjetno ne vem, če lahko vse prelaufaš, toliko teh planinskih poti za raziskovati. Res je, ja, zdaj, Ja. če že samo, jaz sem tudi med korono ugotavljal, da samo okrog svoje bajte, pa če grem radi, ja, 1 kilometer pa pol recimo v hrib ali pa da najdem, sem našel toliko novih poti, pa mi še ni zmanjkalo, tako da to, kar si rekel, drži, Slovenija je fantastična, to Ja. zadevno, verjamem, da bo še veliko novih dirk, pa da bo pač živih hrastovec tam, pa žali bog, spoštovani in cenjeni, če ga vidite tam, se boste mogli sprijazniti, Več bat. da boste prvi. Ja. Gledal sem tvoje rezultate z dirk, to mi je bilo najbolj hecno, res, okoli tebe ponavadi, tudi na teh velikih mednarodnih, zmeraj neki sponzorirani tekači, Hoka Salomon, Dynafit, pa North Face, pa ne vem kaj, ti si pa individualec, prosti strelec, človek brez kluba, včasih tam piše Vransko ali pa še to ne. Povej mi, so te kakšni sponzorji ali pa smo ti kakšno željo ali se počutiš še posebej dober, ko nagoneš, recimo, kakšne korporativne tekače. V bistvu sem že imel možnost, ja, da bi bil sponzoriran. Sem že tudi dobil opremo, pa sem jo testiral, ampak pol nekako mi ni pač odgovarjalo nositi tega. Ne. Nisem se dobro počutil. Preveč je bilo vsega na meni, ne. Pa da bi pol mogel zaradi tega reklamo delati. Nekako je bilo kar breme, sem čutil. Ne. Sploh po ko človek laufa zgoraj brez pa minimalističnih copatih ali pa bos, samo kratkih hlačih. Je pol vse odveč, ne, pol bi mogoče lahko imel sponzorje sam za obutev, recimo, zdaj uporabljam Merelo, ker recimo ima kar nekaj modelov minimalističnih, ampak tudi modeli se spreminjajo iz leta v leto in pol včasih, ko imaš nek model, ga ni več in pol, ko naslednji model naredijo, ga pa naredijo recimo blaženega ali pa debelega ali pa in pol bi mogel pa firmo zamenjati in ni pol rešitve, ni rešitve zame zleta. Dragi sponzorji, ja, Ivi je zahteven sponzorirac, Zahtevam brez vsega. ja, na rap majic, čevlje, itak tudi ne, nakažite mu 500 evrov, pa je to. Ja, pa bo Evo, v redu, se že rešitev. znajdu, se že znajdu, boste. Kako pa te gledajo, dragi Ivi? So tegovalci, zdaj si malo poseben, no, tam so ljudje odpremljeni od glave do pete, mi smo šli danes na Ljubljanski maraton, se malo pohecati kot trelaši, pa smo se tudi od glave do pete opremljali, malo smo seveda pretiravali, zanalašč, ampak ti pa prideš tja med ljudi, ki so v high-tech, najnovejši opremi, v minimalkah, brez majice, potem pa vse nabiješ, ne. Kako te gledajo, no, ali pa kako te v tujini, morda pri nas te že poznajo, kako te pri nas gledajo, kako te v tujini gledajo, so tekmovalci. Ja, po mojem bi mogla njih vprašati. Ti kdo, ki je rekel kdaj, joj, veste, tale mladenič pa ni kar tako, ja. mogoče, ne vem, mogoče malo pisan gleda, sploh če grem, ponad grem pol na štenge, bos, drug dan, vedno bos hodim tam okrog. Mogoče malo pisan gleda, pa tako, drugače pa ne, vsej. Tako so se tako navadili skozi ves ta čas, da sem pač tak, da sem tak bos pa zgoraj brez. Ne, mogel bi vprašati jih, ne vem. Točno to bom naredil, Kva ja. točen, ja, kva Ja. točen. Pa.
Pa mu ni jasno, ne? Daj si zadnjič Ivija Hrastovca na štartu, jasno. Ja. Pa polk, ko sem prišel v cilj, je šel on že domov s podelitve, ker sem, ja, tako nekak, ja. Ampak kaj pa, ko prišel v tujino, ne, na Mađarsko ali pa v, vem, Makedoniji si bil in tako naprej, ne, pa pokoriš vso konkurenco, no, tam ti tudi pol gledajo malo. Ja, tam sem bil pa še, tam na Mađarsku sem bil na zadnje, sem pa še majico nosil, ja, Ja, tam me še niso. brez veze, pol, ja. Ja, pa tudi Dalmacija, ja, 2018 je še oblečeno kol hodil, tako da še ni bil, ni še prišel do izraza, ne, to je bilo zdaj, po koroni v bistvu, bi lahko rekel, sem začel brez majice, tako da še niso neki opazili na takih dirkih, bi lahko rekel, ja, sam tole na naših parih. Te kot zmagovalca vseh teh dirk potem organizatorji povabijo naslednje leto kot, ne vem, posebnega gosta ali kako, ali... Ja, tudi povabijo. Ja. Tako je bila recimo tale Zajat, štartnina zaradi zmage prejšnje leto. Ja. Dostikrat se je zgodilo, ja, da sem pol dobil tudi Mačarskem, recimo tudi Dalmacija, sem imel varianto, da ponovno povabijo, ja, da še enkrat prideš. Popa. Sam jaz sem bolj ponovno tako, da redko pridem še enkrat, ker hočeš nekaj kam drugam. Ne. Čeprav tukaj v Sloveniji, tako sem zdaj naredil, sem si pa pol, ko sem imel izbiro, katero traso bom šel, sem si pa zamislil, da bi šel v Bosno, ker nam zdaj še enkrat 100 mil šel, recimo. Ne, pa jaz, takoj pride prilika, recimo, za posli teh, sploh če je zastojn, ne, bi lahko rekel. To te pa kot Gorenc globoko razumem. Tako da sem rekel, da bom šel na vse, na kjer me povabijo. Ja. Imaš kakšno sladko zmago med vsemi temi, ki si, med to milkami pa stotke, kakšno tako, ki si jo pa zmeraj spomniš, ker ima nekaj posebenega, ne vem. Imaš kakšno dobro zgodbo za njo in tako naprej. Kjero bi lahko bila, mogoče Dalmacija. Dalmacija mi je res dobro ratala, čas je bil tak malo nenormalen, 19 ur pa pol. Mi je že tako malo vesoljski, ne vem, kaj je tudi bilo, tam je bila tako zanimiva po svoje. Medtem ko druge 200-miljske so bile, obe 100-miljski bi pa en jac sem trpel na koncu, kot da je na en ko z mano. Prav, misli so šle čisto negativno, kaj je to delo, zakaj, sprašoval sem se, zakaj jaz te 100-miljske laufam sploh. V tem smislu, ne. Nisem še prišel, nisem se še tako naučil, da bi lahko na 100-miljski, čeprav v Dalmaciji nisem, se ne spomnim, sem pozabil, pa se ne spomnim, če sem sploh se s tem ubadal, pa še dobro je šlo. Kde, ali pa recimo Kanarci, Kanarci se rad spomnim, tam sem pa počas štartil, ker je bila ful gužva. Po sem pa zelo fajn napredoval in ni bilo sploh momenta, da bi imel krizo ali karkoli. Skozi je letel do konca in sem skozi napredoval mesto za mestom. Ona je bila pa res taka sladka, ne? Pa še presenečenje, ker nisem imel ne ure in nisem vedel na koncu ne pozicije, ne časa in sem mogel spraševati tam. In pa sem bil res navdušeno presenečen. Cajt, mesto, wow. Ona je bila res, mogoče je bila Kanarce še najbolj, ja. A še vedno tečeš brez ure, pa vendarle uporabljaš kakšen pripomoček, ja. Uro uporabljam tako, če grem tako raziskovati, bolj počasih je tudi uporabljam. Pa to samo zaradi tega, ker sem uro dobil za nagrado, drugače ne vem, če bi si kupoval kdaj uro. Sem, ne vem, predrage so, pa niso tako vredne. To se strinjam, Ja, ja. da To če se... sem jo pa že ujagal na tak način, pa pride kdaj prav, ja, za kaj, pomirti. Lepo. Ampak, Ja, se strinjam, tle se čisto najdeva. Ja, se mi zdi, da so ti gadžeti dan današnji res s temi cenami šli v vesolje, ljudje pa sledijo z denarnicami. Vsem spoštovanjem, ampak ena stvar te tudi ni premamila, mogoče kakšna strava po objavljanju svojih dosežkov, treningov in tako naprej. Mislim, da sem enkrat celo bil, ko sem v bistvu jaz 2 ure dobil, enkrat 2:15 sem dobil eno, pa pol sem kasneje dobil še eno, ono sem podaril. Da mislim, da sem takrat nekaj bil na stravi, sam nedolgo, ne, mesec, 2 meseca, 3 mesece. Nekaj malega, da sem malo izkusil, kako je to, ko sem videl, kako se to hitro gor se deva, ono, nabiranje kilometrov, pa razne skupine, pa, ampak nekako se nisem vedel, da bi tle nekaj zrom skakal, pa. Zdaj pa sploh strava nimam, ne vem, pol, ker se ti zdi, da moraš tam nekaj delati, pa kazati skozi. Tako pa sem lahko prepuščen, pa tudi, če sem ta mesec manj kot 100 km naredil, je čisto okej. Okay. Če ne bi pa mogoče imel slabo vest, o, nič ni gor, nič ne laufam. Pa kako je bi kdo napisal, Ivi, je vse v redu?
Si zbolel, okay, ali kaj narobe? Ja, to se potem dogaja. Ja, strava komunitiju, ko spremljajo vsak tvoj korak in pa greš enkrat mal slabš, pa ti rečejo, kaj pa je zdaj to, a ne? A padaš mal, a ne gre več, ja, poča, a boš nehal. A ne? Tako da ja, to je samo še dodaten preš. Kaj še imaš pa ti mnenje o tem? No, vem, da kaj objaviš na socialnih omrežjih, zanimivo je prebrati, prav to, zvram, to boso izkušnjo sem z zanimanjem prečital več kot enkrat, ampak kakšen imaš odnos do reko, socialnih omrežij? So pač neobhodno zlo sodobnika, tudi te kače, če so že pri tem, ali so včasih mogoče tudi pritisk na kaj, ali kakorkoli? To je odvisno od posameznika, ko gledaš na to. Loh, če se ti odločiš, lahko vedno vidiš dobre stvari vsem, vsaki stvari, ne, tudi strava. Ni v bistvu nec slabega. Ne. Sej, tisti, ko to dela, jih na nek način tudi to motivirani. Vse je to boljš kot neč, tega, ker migajo, delajo nekaj, tako da v bistvu je čisto ok. Pa se po svoje, ne, sej, je tam pač malo tekme skozi take na nek način. Ne. Sej, to rade počnemo, imamo to vse. Vse zato obstajajo vsi športi. Ne. Če ne bi šport obstajal, pol sploh ne bi nič od tega počeli. In tekmovalno imamo vse, glizer tega. Ne. Tako da na ta način. Bi zase rekel, da si zelo tekmovalen človek. Ja, če se, jaz sem tako narečil, če se odločim, vem, da sem, ne, pač v smislu, jaz se preodločim, zdaj še na tekmo tekmovati, gremo tekmovati, koliko grejo tisti športniki, koliko kolesari, toliko se vse na televiziji prenaša, športniki vedno grejo po zmage ali pa rekord, recimo, ne, in vse tle pri nas je isto, v bistvu, ne, pač gremo tja, greš, ne vem, zmagati, rekord podrediti, karkoli, tu imaš izziv, recimo, ne, po drugi strani se bo lahko tudi odločen, da bom šel, ne vem, bos, pa je druga izkušnja, ne, ali pa recimo, ne bom šel, če bi šel na zmago, ne bom šel zdaj na tak način na zmago, da bom zdaj umreti zaradi tega, pa da bom zdaj pol depresivn, če nam zmagal. Pač spremem to, kar je. Če ni, ni ok. Če sem par sekund za zmagovalcem, ok. Ni panike. Pač, če se potrudiš, pa da imaš neko, da si pozitivno naravnan, je ok. Ne, če pa zmagaš, recimo, pa si negativno naravnan, je slabš. Je boljš, če se dobro počutiš, pa ne zmagaš, recimo. Zelo je boljš, če se zgubiš na trasi, greš nazaj, pa Tonija Vencla preganjaš ko volk srnaka, ali kako je bilo že leta, ali je bilo to na knap trailu 17, ali je bilo, ko si to tako živo pisno popisal, da sem si prav predstavljal cel filmček. Ja, to se, vse si prav povedal, 2017 je, pa na knapu je bilo, ja. Je bilo malo pod mrzlico in na vrh mrzlice, od vrh mrzlice do cilja je bilo še 7 km in pod mrzlico so dve poti gor planinske, za katero obe vem, ampak ni pa bilo glih tam en trakec, dva sta manjkala in potem sem vedel, kjera pot gre na vrh, hotel sem v pravilni, ne, ker je tako pravilno. Pa sem tam nekaj sem pa tja laufa in potem je glih vencel pršel. Pa šel po ta pravi, jaz tako za njem, prijemo skupaj na vrh, oni za kopičevalnice odleti, jaz za njem in sem bila tako 10 do 20 sekund na razen. In pol skozi do cilja 7 km smo laufala na polno, on je na polno bežal, jaz na polno lovil, do konč do cilja. In se ni se, mogoče se je sam na 5 sekund zmanjšil, pa ni bilo variante. Na koncu spomnim, ko sem mu zaklical bravo, pa mi je tak z roko nazaj zmagovalno pomahal. 16 sekund je bilo na koncu. Ni šlo, dala sto vse od sebe, ali ja. To je šlo na nož. Na, bravo. Ampak je bila, dobra izkušnja je bila. Tako da, neč hudega ni bilo. Pač tako se je zgodilo. Bravo. Bolj je bil zanimiv kukar, če bi se ne zgubil, pa bi jaz pa imel 3 minute fora, recimo. Je bilo po svoje zanimivo. Dona divjanje, pa lovljanje. Ne bomo take dobre zgodbe zapovedati, ja, prav gotovo. Ma še kakšno tako, ki si vzeli, spomniš kakšno bizarno zgodbo, si moče koga srečal, te je kakšen medved lovil, si morda kje bruhal ali pa, ne vem, imel privideti, kakor kakšni, ki hodijo po 30 ur in več, pa halucinirajo. Ja, tole iz glih tole, ko sem prej razlagal, da bi kaj dlje probil, ne, to bi lahko rekel, da spoštujem one, ko so počasi na 100 mil, zaradi tega, ker oni morajo več narediti, ko mi, ne. Mi zdivjamo, pa smo en dan mimo, se pravi eno noč, oni pa morajo dve noči iti in potem, ko se druga noč dogaja, lahko samo oni povejo. Jaz še nisem tega izkusil, v bistvu. Še nisem prišel tako daleč, tako da sem v bistvu še zelo neizkušen pri tem, bi lahko rekel. Tako da, če bom šel kak SPP, tam so sicer je bolj etapno, ampak vse in so spanci tako minimalni, da verjetno izkušaš neke take stvari. Drugače pa so tudi tekme, ko so, ne vem, nekaj vmes, ne vem, 250 km, 300, ne vem.
tam pol bom videl, ko se sploh dogaja. In da bruhu, sploh ne spomnim, če sem kdaj bruhu. Sem pa že imel slabosti razne, ja, mogoče. Zgleda, da bi lahko še malo pritiskal. No, še dobro, da se pogovarjava, Ivi, jo, da si gotovo, da ima še pol rezerve. No, tako, ja. Eno uro so rabila, da se prišla do tega. Tako, jo, super. A imaš kakšne vzornike, Ivi, tjo, v tem športu, recimo? Koga, ki ga res občuduješ, pa se zgleduješ po njem, pa ga spremljaš? V bistvu, vzornika mogoče, bolj mi je bila vzornik mogoče knjiga. Ali Rojeni za tek. Se ona me je spodbudila v bistvu te radovednosti, v bistvu bosost, pa ne vem, raziskovanje, pa tako. Je zelo taka raznolika, ne? Ni tako, da samo eno stvar trajba, je pač zelo je raznolika, veliko stvari pove in te spodbudi, ne samo, da greš kar nekaj delati, ampak da greš raziskovati, da sam probaš. Ne? Bilo kar rekel, da je ti zapis nek tako zanimiv. Drugače pa Scott Jurek me recimo kar pritegne, ne? On je bil tak zanimiv. Tekač po svoje, pa tudi na ceste se je vračil, pa po cestih laufo dober. Kde se kot ti rekel, njega sem kar malo spremljal, ja, tak bi lahko rekel. Ja, njegov zadnji podvig je bil rekord na Apalaški poti, ja, z juga na sever, zdaj par let ja. Nazaj, jadnih, ne vem koliko je imel, 45 dni nekaj tazga, no. Tako da, zdaj se gre pa, mimo grede, ja, to sem pa zadnjič videl na Instagramu, jogo za tekače, ja. Zdaj, jogo za tekače, pa eno fajno dekljico ima zraven sebe, pa nasmejanje, lej, to moče tudi tebe, to čaka pol, ko boš nehal z aktivno kariero. A se še ukvarjaš s kakšnim drugim športom, malo tako ga prakticiraš, a se s kolesom voziš, moče plavaš, kaj tazga? V bistvu, men šport kliče, mislim šport, no, rečemo aktivnost, me že par let kliče, pa kar nekaj odlašam, plezanje recimo, ne. Ampak ne alpinistično, ampak to, da greš v skalo, prevezan. Ker nekako, ko greš tam malo v Julice, pa to imaš v mest, lahko greš malo poplezati, ali pa greš malo izven poti, lahko greš malo poplezati. Sam fajn je, da si varovan, pa da greš tako, da se res temu predaš. Ta fokus, ne, kam boš kaj postavil, roka, noga, nekako me kliče. Pa nekako bi bil tudi verjetno sposoben, ne, ker imam telo natreniran cel in bi... Pa me to kliče, to je še taka aktivnost, ko me kliče, da bi jo tudi rad počel. Da bo treba. Bo treba še to malo potrenirati, je rekel, ja. Ja. Poključe tudi pač tedensko rutino, tudi plezerijo. Rekel si, kje tečeš, koliko tečeš, bi rekel, mislim, ti je kje toliko po sebi všeč, da se zmer rad znova vračaš, ne vem, kakšne poti, nekakšne steze v Sloveniji ali pa kje druge, nekaj, kar te res toliko navdušil, da tam pa res duša počije, pa se telo sprosti. Zdaj, ko sem tale SPP raziskoval, je par odsekov res, recimo Pohor je samo je tako mistično. Pohor je zelo zanimiv, ko se te kamni kar svetijo vsi. Sploh, da je po dežju, pa so te meglice noc, pa po tle gledaš, kot da bi gledal zvezde, kar žari vse. Ta Pohor je res tako mistično. Pol je tale odsek tamla od proti Smrekovcu iz Slemena proti Rado, ki ta odsek je tudi tak tekaški lušen za iti. Pol so še tale, ko je tudi Jad, ima del trase od Stola pa tja do Dovške babe, ta greben, ali pa da potegneš tja do Kepe skor, tudi greben epski, pa Košuta recimo cel greben za preteči. Je tudi nekaj za, ja. Pomamo pa še v Julicih, tam vzad, Triglavska jezera, da se tam iz prihodavcev odlaufaš recimo do Krnskega jezera, pa pol na Krn, pogreš pa skozi do Vogla, tam okrog po SPP, pogreš pa na Vogo, pa Rodico, pa Črna, pa še ta greben potegneš. To so tudi, tle je tudi epsko, recimo, ta pot. Pomamo pa še tam najdol proti tale odsek, tamle prvi pavi, ko je tudi SPP, či znanost, pa pol proti Škocijanskim jami, je tudi tam not ena soteska taka pravlična. To je evo enih par kotičko, ko jih še hočem niti, evo. In če šel SPP, imam tu kar enim kosem, samo uživancija. Kdo ne bi šel, zdaj, ko si tako lepo, res tako lepo si povedal, pa sem že spraševal ljudi, a pa noben ni znal tako zelo, zelo doživeto, mistično, da se ti toga opisati. Res mi všeč, ja, res, res fajn.
bomo spremljali ta tvoj podvig. Zdaj, ja, mislim, sej to še ne brž zelo v brisih, ampak če si bi tega podvigalo, to ne brž tudi ekipo rabaš, pa še ljudi pa support ali kako, ne boš delal čist sam tega. Ja, to sem tudi tuhto, ker prvi očitek ne bi šel na rekord. Ne. Zdaj, ena stvar, ko mi je bi bila izziv, če bi to delal sam, je glih to, da če si sposoben to sam narediti, ko je to čisto nekaj drugega. Po drugi strani je pa iz ekipo dobro, oziroma ko se ljudi pridružijo, je dobro to, ker se povezuješ, ker je skozi nekdo zraven in se pogovarjaš, se povezuješ, prejšnja končevalnica, so tam drugi in te ta energija gor drži. Jaz mislim, da je ta energija najbolj močna tle, da so ti podirali rekorde, vsi tati, ko so to počeli, zaradi tega, ker mislim, da te tudi dogor drži, ko si še čisto sesut. Imam tak občutek, da je to tisto, ko te gor drži, ta povezovanje z drugimi. In jaz mislim, da mogoče tudi, če ne bi iskal ekipe, tudi če bi se spontano lotil, pa samo da bi najavil prej, bi se pač ljudi pridružili, pa tudi za prvič bi bilo mogoče spontano celo boljše, zaradi izkušnje same. Čas pa je nepomemben, sicer pa nikoli ne veš, kaj se dogaja, lahko pa da pol bo kar šlo, pa ne vem, kdo bi vedel, ne? Tega jaz ne vem, lahko pa da bi ful trpel, pa bi, ne vem, jo, kako jaz tle sploh delam. Sam tudi to bi bilo v redu, ker bi pol vedel, da nočem tega delati. Ne moreš izgubiti, ne moreš izgubiti. Ja, vsakim primer zmagam. Prav, mislim, človek je ziheraš, kamor ko gre, zmer zmaga. Ja, še enkrat, spet, še ena kljukica. Letos poleca sem imel za tale pogovor in si rekel, počakamo še malo, imam en projekt, en eksperiment v delu, je bil to TDS na UTMB-ju. Ja. Ja, to je glih to, ko sem prej nekaj govoril, da nisem leta s hitrosti treniral. Ne? Jaz sem imel v bistvu, za UTMB sem že bil prijavljen eno leto, mislim, da je bilo 2019, pa sem se pol odjavil, ker sem tudi en šiht najdel, pa sem glih tam začel delati, pa sem vedel, da če hočem iti sem laufati, se bom res mogel iti tjala v Julijce, fajn pripravljati, v veliki višincu delati, v veliki časovni zalogaj, kar mi je zdaj leta sicer ratalo, nisem pa hitrosti treniral, sem pa delal nekaj drugega. Da sem, na primer, ko sem delal dihalne vaje, sem z vizualizacijo hitrosti treniral na tak način, da sem si predstavljal, koliko čuten veter na svojem golem telesu. Čutiš ga, če piha, ampak če pa hitro laufaš, ga pa tudi čutiš zaradi hitrosti. In sem to vizualiziral in pol, ko tečem, se kar naenkrat znajdem, pa opazim, da hitro laufam, ker čutim veter na sebi. In sem v bistvu sam to delal, vizualizacije, pa nisem hitrosti treniral in pol sem laufal formaraton letos, ko v bistvu bi lahko rekel, da je bolj ravnina kot trail. Z manj puklo mes, ampak jaz sem mislil, da bom šel tja uživati v bistvu. Ne. Pa sem pa po 20 km videl, ko so skozi enake koraki, jaz sem tam tleče živo, meni že vse boli. Pa sem se nekako sem sprejel, da ne bom užival, ampak bom pač moral sprejeti to in sem sam frekvenca korakov gremo in sem držal nek tempo 34 pa 5.0. Pa sem fajn odlavil to tekmo, pol v Makedoniji isto. Je fajn letelo. No. Čutil sem, da so noge hitre, čeprav nisem hitrosti treniral in sem videl, da je nek učinek je. In zdaj, če bi še tega več delal, ne, tega ni bilo zdaj veliko, da bi veliko vizualiziral, če bi pa to res veliko počel, ne, da dejansko vidiš, koliko je um močno, v bistvu, ne. To sem v bistvu eksperimentiral. Ne. Ampak tle na TDS-u pa sem zalutil in nisem pol nekako, ampak je vse en letel, ker smo v začetku, sem v bistvu hitreje štartal kot ponad zaradi gužve, ne? Ker pol, ko enkrat ostaneš v oni koloni na oni singlici, nikamor ne prideš, ne? In sem nekako rekel, ok, bom hitreje štartal, sam sem pol zaradi tega malo trpel vmes, pol sem pa vse pršel v bistvu. Tam nekje po 40-50 minutih sem vse pršel in sem začel uživati, bi lahko rekel, med divjanjem. Ampak pol se je pa zgodil umri petlja in evo, da je drugič. Prav, zdaj boš še vizualiziral, kako se nikoli več ne boš zgubil. Kako nisem, ali... Ja, zdaj bom pa mogoče delal vojn, vizualiziral, pa še treniral hitrost. Ziher je Pa ziher, še no. zgubil se, ne bom več. Tako, evo, te tri stvari, pa boš dobil tudi kakšno veliko dirko. Prav, vizualizacijo omenjaš, kako to zgleda? No, zdaj, ziher se kakšen tam zunaj sprašuje, to se sliši zelo zanimivo. Kje si prišel do tega koncepta, si to prebral, kje si se podučil, da je mogoče vizualizacija tista, ki ti pomaga lahko pri tem, da tudi svoje telo, rekel, pripraviš na nekaj takega? Ja, lahko bi rekel, da vse, ko se malo te duhovne stvari prebiraš, tako vidiš, da je moč uma ima veliki vpliv. Pa tudi, v bistvu sem ga glih tle na formaratonu, se spomnim, fajn testiral, ker
sem imel malo krize vmes, to je bilo tam na 40 km, pa glih. Tla sem se v bistvu glih prehitel onega, mislim, da je bil Abdakovič, posebno ga ne bo znam. V začetku smo mislili, da je bil pred mano, potem pa sem vedel, ko sem videl na oni tabli gor, pa na nekje tam 40 km smo imeli. Ko sem ga ujel, pa smo kak krog skupaj tekla, potem pa sem pa blefiral. Potegnil sem fulno prej, da ne bo šel z mano. V bistvu sem blefiral. Kasneje jaz tudi nisem bil na en kup močen, ampak sem blefiral, da sem zgledal močen. In pol kasneje sem pa trpel zaradi tega, ampak sem vedel, da moram zdaj par krogov jaz držati, da ostane ta razlika nekih minut, recimo. Ne. In potem sem začel se ukvarjati s tem, da sem pozornost v to smeril, da sem si predstavljal, ne vem, barve, spirale, kako se čez telo pretakajo, čez kite, čez mišice. Pa ko sem muziko poslušal, sem si predstavljal, da je to vseeno, da se to zliva čez telo. In potem sem se bolj zaradi tega začel počutiti, da sem začel uživati, pa ekstaze doživljati. Na jok mi je šlo, recimo. In potem sem videl, da je ta občutek močnejši od one bolečine, ko sem jo čutil, in da je bilo skozi tako teko, sem si mislil tako, ne. In potem sem lahko zdržal skozi do konca. In sem se trudil to skozi delati in potem sem vedel, če se potrudiš malo tako razmišljati, da pomaga v bistvu, da lahko se k sebi spraviš, pa prebrodiš krizo. Da, tam sem videl moč uma, bi lahko rekel. Da je nekaj na tem, da se splača v to smer raziskovati. Vsak pa mora sam probati, da se ne moreš mu kar vbiti v glavo. No, in če bi jaz, kot recimo laik na tem področju, si želel kaj takega poslušati, kako ne bi to izgledalo, kako moš to vsak dan prakticirati, ne vem, se za 15 minut usesti, pa zmeditirati, pa se spraviti v nek zen ali kako, ali pomaga, ne vem, kakšna glasba je, literatura, ki ti lahko pomaga spoznavati skrivnosti tega urjenja mentalnega v pomoč. Kako bi ti nekomu, ki ga res zanima, te vprašal, Ivi, daj mi povej, ko se jaz tega lotim, kaj bi mu svetoval? To je lahko tisoč in en način, bi lahko rekel. To je odvisno od posameznika, pri katerih stvareh se da učiti, za nekatere lahko samo meditacija, lahko so dihalne vaje, lahko je tudi sprehod, lahko je bosos, lahko je karkoli, kar nekoga nekako navdušuje, da je s tistim začnela, kako bi rekel, da se pri nečem fajn počuti. Drugače pa itak raziskovati ali pa neko duhovno literaturo prebirati. Ampak nekaj, kar rezonira s tabo, ne? Ker tega materiala je tudi veliko, ne? Nekaj, kar, jaz bi rekel, nekaj, kar začutiš, ko bereš te stvari, ko prebiraš te stvari ali pa gledaš video, karkoli, nekaj, kar začutiš v sebi, da to nekako veži, da to čutiš v sebi, da je res, da tle začneš v bistvu, ne nekaj na silo, recimo. Ne? Pa fajn je, da vsak sam raziskuje, ker ne radi od drugih čuje, ne? Ampak da sami raziskuje, da najdejo. V tem smislu bi lahko rekel. Pomaga, rekel, tudi ta psihološka priprava, ta mentalni trening, tudi soočati se potem z odstopom, ki se ti pač neobhodno zgodilo, ali pa se vsakemu ultrašu. Na vse zadnje, kako si ti pač, recimo, ravno TDS, ker si pač zašel, ni šlo več in si mogel odstopati, kako si se potem s tem sprijaznil? Ja, moraš se sprijazniti, ker sej druga ti ne ostane v bistvu, ne. Ker če ne trpiš, ne, um se itak vrti v smer, ja, do na tretje, ne, ko boš zdaj, ne, ono, ne. Pač moraš sprejeti, da je to nek razlog. Zdaj je pa res, lahko pa vsak sam malo opazuje, ne, v smislu, ne, jaz vem, da sem imel zelo nekega kontrasta, ne, še pred tekmo, tako vedel sem, da sem tudi, da me je kaj znerviralo, pa tako, da sem bil pozitiven, pa mogoče malo negativen, čeprav sem bil redko negativen, ampak tudi se lahko kaj zgodi, ampak če je malo, kakor je malo kontrasta lahko, ne, se lahko ti pol zgodi, da zmanifestiraš še en kontrast, se pravi negativni lahko tudi, v tem primeru stop. Po drugi strani, če si pa skozi pozitiven, pa se ti zgodi tak odstop ali pa da se zgubiš, je pa lahko pomenil, da te je rešil pred nečem hujšim, recimo, ne vem, poškodbo ali pa čem, padcem ali karkoli, ne, tako da vse je tako, kot mora biti. Vse si sam v bistvu prikličeš s tem, kako razmišljaš, s tem, najbolj pa s tem, kako se počutiš. Tako da, če pol malo nazaj pogledaš, vidiš, in tudi je pol lekcija, da vidiš, kako si bil, zato da naslednjič ne boš, da se boš prej ujel, da boš, ne vem, se potrudil dobro počutiti, da ne boš se prepustil negativi, ker negativa te povleče kar za sabo. Da prej to prekineš, ker je to že klic v bistvu k temu, da se ti preudarno pol odločiš, da ne greš v ono smer, ampak greš v pozitivno. Tako da to je lekcija, da se dobro počutiš v bistvu, da greš v pozitivo.
Zanimivo. Ja, odkrili so še eno dimenzijo, recimo ultra trail teka, ki, ja, ki je res, da nikoli, recimo, še nikdo, nihče ni na ta način izpostavil, to mi zelo všeč. No. Zakaj pa ne? Ne? Očitno je nekaj na tem, ampak le na to, da tebi rekel, to res pomaga, pa da te dela tekača ali pa človeka širino kot si. Povej mi, no, omenil sem poškodbe, morate vprašati, si staknil kdaj kaj resnega pri vseh svojih podvigih treninških in tekmovalnih, ali si imel doslej kar srečo? Ja, odvisno, kaj je resnega. Če to rečemo zdaj do enega meseca ali pa 14 dni, da te nekaj boli, to verjetno ni resno. Ne? Resno je verjetno nekaj, kar te recimo, ja. Za Dje sezono. Časa. Tako, tako. Ne, to nisem imel nikoli. Mogoče je bilo mesec, maks, pa to je bilo glih takrat, ko sem tiste 200-tke nabijal non-stop. Bilo je, mislim, da 2016 in en zadnjih podvigov je bil, ko sem šel dvakrat na Grintec zaporedoma, gor pa dol, iz Kamniškega doma. Pa 7 ur pa pol sem naredil, v bistvu gor, dol, gor, dol. 2 ure sem imel oba dva vzpona. Takrat po tistim se spomnim, da me je začel nekaj štihati. Takrat, pa takrat to je bilo v poleti in tudi sem rabil kak mesec, da je popustil. Ampak samo neka bolečina je bila. Pa mislim, da je bilo to najdlje. Vse ostale je bilo pa tako, 14 dni mogoče, pa še manj. Drugač pa doskrat se najde, da je kaj boli, ne? Ampak to se kar tak malo, ne vem, sprehaja malo. Neka, ne vem, nekaj pride, ne vem. Ne smeš se preveč v to fokusirati, ne? Pa pol je važno spet isto, kako razmišljaš, ne. A boš zdaj razmišljal, oh, ne moram zdaj tega dejati, ne moram tizga, ali se boš sam prepustil. Ista lekcija je, ko pa odstopil, v bistvu, ko pol s to bolečino delaš. Pač moraš jo preobraziti v sam senzacijo, da ni to, da ne imenuješ bolečina ali pa bolezen, ampak samo občutek in se mu prepustiš. In pa začne brneti, vibrirati. To je to, bole, stravilo. Bravo. Ali za, če si imel regeneracijo, za regeneracijo počneš poleg vsega omenjenega, kajpak, še kaj posebnega, ne vem, kaj prehramaš, kaj posebnega v prehrani paziš, da dodajaš morda kakšne prehranske dodatke, da tudi na telesnem nivoju, na nivoju rekel, kemičnih procesov v telesu poskrbiš za boljši izplen, razplet pa izplen. Ja, v bistvu meso sem nehal jesti, ena, 2 leta ali 3 leta nazaj, 3 leta manj. Tako da mesa ne jem več, sladkorja že dlje časa, ok, sladkor je tako, ne, mogoče časno kak keks ali pa kaj, če pride res časno, ampak ni pa ono, da bi hrepenil po sladkari, ker mi je, ker sem se navadil brez njih in mi je pol presladko, mi je spolnil vkus všeč, mi je preveč, je močno vkus in pa tudi sladkor ni zdrav, ne. Tako da bolj se izogibam tega, da bi pa kaj posebej, pa niti ne, no, kaj pa je, neč posebnega nijem, da bi kaj. Za regeneracijo pa, gač pa vodo redno hodim, mrzlo vodo se namagati. To mi je, se mi zdi še najbolj. Ja, jaz, zdaj mrzla voda v redu, ok, sem proval, zdaj ne ješ mesa, pa sladkari bi kdo tam zunaj rekel, kaj pa človek pol sploh je, čičeriko pa suh kruh, ampak sigurno imaš bogat, ješ še vse, ne vem, jajca, uživaš neke živalske beljakovine, vendar le še dobiš ali pa imaš čobe za to, da skrbiš, da imaš mašino vse naoljeno, če tako rečem. Evo, en produkt je tak, ko bi lahko rekel, da je zelo brez nekih dodatkov. Rašidovo maslo je idealno, vsega ima. To, ko si rekel, da namažeš mašino. Ma olja, ma, mislim, ima maščobe, ima beljakovine, energija, samo moraš dati malo zrom, ne vem, domače marmelade ali pa nekaj, da ne ješ sanga, ker je pred suza. In sploh, če to delaš med tekmo, ker pol ja, ja. Se boš zadavil. Je skozi več res, tega v ustih, ja, razumem. Ja, da tako čina zrom zaliješ, ampak je pa dobro, dobro gorivo, bi lahko rekel. Tako da bi lahko rekel, da je rašitevo masla in tak. To je ramo smesa, bi lahko rekel tudi. Drugač pa itak, kak je jajce, sir, to še jem. Zelenjave, sadja, vse tega, vreško, semen, tega je, ni da ni hrane, je kukar čemo. Pa sploh nisem, sploh še nisem tipu v tej smeri, da bi lahko, da bi raziskoval. Je tle še v bistvu eno področje, ko bi lahko raziskoval, koliko je ene hrane. Še za sprobati, lahko rekel. Pa kombinacija pol teh hran različnih. Se pravi, na stotkah, na 100 milkah, kaj pa vmes ješ na okrečevalnicah, ne, imaš tudi kaj sabo, ali ti prinesejo kaj, ali pač konzumiraš tisto, kar je tam?
Pa te se delamo. Jaz si v bistvu sirove štručke kupim ravno zato, ker so malo več soli, zaradi sira, s tem nadomestim soli, se noter še doma se navažim pa običajno marmelado, domačo, da ni preveč sladka. In to te sendvičke, sirovo na pol, da ni prevelik, te sendvičke pol jem na tekmah. To že zdaj vsa ta leta produciram, pa se nekako odnese, ker gelo, z gelem bi se verjetno zastrupil, ne vem. To mi nekako paše. Sem pa tudi jedel, recimo, če mama naredila tale burek z buč ali pa neki tazga, da je sočen. Samo za take stvari moraš imeti suport, ker je mehka hrana. In če boš to nosil not na hrbtnik, boš vse zlizal noter. Se pravi, kak je taka peciva ali pa kaj takega sočnega. Štrudel, recimo, čeprav štrudel mi nekako ne odgovarja, ne vem za kva. Ampak take sočne stvari, da poješ fajn. Pa če imaš suport, recimo, ne, če zelo nosiš, so te sendvičke kar ok, ko jih do tranzicije že natlačiš not, v tranziciji nove vzameš, nekako gre, ne, ta hrana. Ampak moraš pa pomagati si iz pijače, ker pol pa enih 10 ur jih se to vse lima. To ne spraviš, še ne zaliješ, sploh ne spraviš dol. Te razumem, te čisto razumem. Jaz še tako ne, še ne na teku. Ja. A spiješ daj kakšno pivo pol v cilju, pa proslaviš zmago? Ja, pivo, to ponavadi spontano nanesem, ampak ponavadi se zmeraj kdo najde, da mi kar prinese pivo, da se je to že kar, ne vem, ne odkil, se je to kar zagrabil, enkrat sem da izjavil, da bi pivo, lahko da sem enkrat celo mikrofon tu izjavil, mislim, da celo po vipavi, da sem mikrofon tu izjavil in se je to tako paril, da zdaj ponavadi kar od nekod nekje prileti. Danč mi ga je Toni Venclo prinesel na jato, ko sem vršil cilj, bolj tam. Pa mislim, da tam tudi bil Toni Vencel na prejšnjem jatu, na 100 mil. Hočete navleči na svojega Pa mi stezičarja, pavi očitno. tudi, Ja, ja. ja, ja. Ja. Vse, kar ti tretjič prinese, ti reče, zdaj boš pa naročil gajbo, a ne? Ja, tako nekako, ja, pa da ga imaš skozi doma. Ne, hecam se, Toni, Ja, se je. pozdravljamo te, hvala, imamo tvoje Ja. pivo na Dobro zalogi. je, ja. Ja, vrhunsko je. Evo reklamo. Sej bo. Sej nočemo sponzor v tem podkastu, ampak mi da Dobro je. zivijem rada pijeva ohlajenega ipo. Ja, tako. Piše, pa še kdaj. Pa še kdaj. Se vračaš pol še na UTMB, definitivno TDS, na UTMB sam, mogoče na kakšno daljšo dirko? Ja, UTMB, sploh zdaj, ko sem bil tam, sem malo ta vzdušje videl, sem videl, da je v bistvu ta glavna tekma, klasična tekma, res pobere najbolj to vzdušje. Tako da, če bom hodil tja, bom šel na klasično, ne. Na 100 milko, tako, Bo tako. boljše, da grem kar na ono, sam drug let ne. Zdaj bom en let spustil, pa se bom malo prepustil. Mogoče celo kak SPP, če me no kdo navleko na kako tekmo tako, da bi mi preveč zadišala, se zna zgoditi, da že drug let, polet, ko bo dolgi dan, se pravi konec junija, začetek julija, bi jaz mogoče kar SPP šel, pa bo videl, kakšne stvari bom takrat počel. Imam pa v mislih, ja, da bi to, ker ni mu zdaj kar tekmujem nekaj skozi, tako malo, vmes, malo pauze, pa pa Super, gremo. vse, mislim, tale projekt so že kar izdelala, ja, zdajle, pa sama so se pogovarjala. Imaš na kakšni bucket listi, pa kakšno egzotiko, kakšne zanimive dirke, ki pa bi jih rad šel, pa še ni bila priložnost po Evropi, po svetu, če smo že pri tem. Ko povem, nisem nikoli razmišljal tako fejst, da na eno bi kar šel, sem pa tako tu pa tam nekako pomislil, recimo Hard Rock ZDA ali pa Mount Bravo. Fuji, Japonska, kako tako, res odmaknjeno, pa tamle dol na, a je to tamle en otok, francoski nad Madagaskarjem, kako se že reče, oni tekmi. Je tudi neka 100 milska, ko ne smeš palc imeti, neka, ne vem, kako Ok, se že reče. bom preveril, evo, pa po linku spodaj, tako, ja, da boste videli, o čem mi govori, ja, brez Drugač palčarij. pa tale Tour de Jean bi mogoče lahko daj probo. Ampak kar se tiče teh dolgih, bi jaz rajš, čeprav je SPP še enkrat daljša, ne, ampak vseeno bi raje tle pri nas doma tako dolgo probo, da sploh vidim, če mi je to všeč, če bi izkušal sploh to, ne da grem tam plačati, ne vem koliko. Sicer so pa tako drage štartnine tam, da bo treba kaj najti. Ampak prvo moram videti, če mi sploh to odgovarja, da bi šel kako tako v Švico ali pa Italijo, na te 300 km recimo, ne, pa bom. Vse pa bo povedal, če je to to ali ni. Pa mogoče kako daljše kdaj. Pa seveda, kako 100 milsko odlaufa, tako, ko bi si želel človek, ne, da na koncu. Zdaj, da je tudi neko duhovno doživetje, ne Prav, samo prav.
da prijem na konc. Tu če zmagam, ni ta zmaga tako sladka, če si tuhto, kako si bil negativen na koncu. Čeprav ni bilo videti na vzven, ker si imel še vse te kontrole, ampak znotraj pa si joko v bistvu. To ni to. Okay. Ok, v redu. Razumem te, mislim te ne, ker še nikoli nisem zmagal na trailu, ampak razumem, o čem govoriš, zelo zanimivo. Ja, vendarle, ja, daješ vse skupaj še na višji nivo, zato si tako zanimiv, s marsikom sem že govoril, da mi zuni pa so rekel, daj boš imel pa Ivija Hrasto, zato sem rekel, nič bet, Ivi je, Ivi ima svoje stvari za poštimati, potem se bom mi da pogovorila, si, definitivno si zanimiv človek, tekač kot tak, kot osebnost, ki žarevaš neko posebno energijo. V tvoji bližini zmer zanimivo, no jaz se spomnim, da sem te enkrat srečal, mi smo se hecali na Ljubljanskem maratonu, ti si pa na 20 kilometru priglajdal mimo v enih dolgih belih hlačah, ali kako je že bilo bos, jasno, ne, v nekem takem zenovskem mudu, ne, tam si pomahal, na hitro sem se pogovorila, pa si potem odglajdal naprej, ne, to je bilo nekaj, rekel, taka posebna, sem mislil, da že angele vidim na način, ja, ampak, ja, res, si imaš, raziskuješ dimenzije, ki jih ostali, ne, no, zato se mi zdi ta pogovor toliko zanimiv, kje te lahko srečajo ljudje, recimo tam zuni, moče na Ivijevem trailu petih grebenov, no, če bi te ravno iskal, pa te potem srečati. Kaj je Ivijev trail petih grebenov? To mi povej. Jesi, kaj tvole najdu. To pa vem, če da. To pa ne ve vsi, ja. Trev ne veri. Tule v mojem koncu en, so eni taki grebenčki, v bistvu tale prvi je tak, bi lahko rekel, za ogrevalni, ima njih 300 višincev. Pa so pa ostali, pa tudi ta je že strm. Pa so pa vsi stali hribčki tako narediti, da so v bistvu skoraj vertikalno strmi, pa ponekod malo poplezati, takrat so pa vsi taki grebeni v bistvu. Ne. Tako da so grebeni, pa so strmi. In pa so v bistvu trije takih hribi vmes malo večji, ko se razteza grebensko, pa na koncu še en tak vertikalen vzpon spet, pa tudi mini grebenček. Pa se pol tako domov vrnem in je razdalje, je 27 km, pa 2 jurija višinco narediš. Tak, pa ne planinske poti, v bistvu večino so samo grebeni, bi lahko rekel, pa povezave med njimi. Tako da je taka pustolovska kratka Turca, bi lahko rekel. Kar zanimivo, v bistvu. Taka zimska, tudi ker polet je ponekod zaraščen in je. Je taka zanimiva, za pozim sploh. Se pravi, če te kdo pride obiskat, ga tja peleš testirati, če je, z kakšnega testa je. Recimo, ja. Če bi kdo se tako ponudil za lauf, bi mogoče ga vlekel direkt. Verjetno bi bil tu prvi tek, ja, ko bi ga vlekel. Če bi hotel iti pač, ne vem, 6 ur, 7 ur cajta bi rabil. Jaz rabim 5 ur, pa malo manj. Ker je v bistvu se sliš počas za tako razdalje, ampak se vlačiš tam po nekih not takih, da se pol tukaj pozna. Tehnično zahtevni tereni so ti potem blizu, glede na to, kar si povedal, da si tudi skalaš, da ti ni težava iti, bom rekel, nekam, ker je malo bolj treba dvigniti rokco pa nokco, ali kako. Si človek za tehnične zajebane spuste, morda tudi vzpone. V bistvu je bilo to, kar dodal odprej, ko smo se pogovarjali o bos in teku. Razpustih, ne, ta v bistvu bosost, ko sem omenil analogijo kung fuja, ta v bistvu bosost uči tudi tega, da si pol, ko se ti bos navadiš, se v bistvu bi lahko rekel sprogramiraš, da noga hitro najde pravo točko za pristanek. In poti to ostane tudi, ko si obut. Ko se ti na dol spušaš, isto imaš odzivnost hitrejšo, zaradi tega, ker so bose noge tudi tukaj prakticirale. Tako da v bistvu je tudi ta prednost bosega teka, da si pol obut, na tehničnem, hitro najdeš mesto pravo. Pa tudi bosa noga ti ukrepi vse te, bi lahko rekel, mikro mišice, vezi, okrog ležno, vse to ti bolj ukrepi in tudi noga bolj stabilna, pol ko si obut, recimo, ne. Same prednosti, no, sami plusi so in to pol povezuješ in pol tudi so tehnični zahtevni spusti pa tereni, bi lahko rekel, užitek, poigravanje. Pa kar samo gre, pol to si naložiš program, ko si bos, pa greš v bot.
Da, vem, gospode, evo, da, se slišali. Ja, 10 let nazaj je bilo bosonoštvo v Sloveniji res na vrhuncu, ja, veliko nas je bilo, potem je to malo zamrlo, no zdaj nekako prihaja drugi val, tudi ni spremljam. Evo, če je kdo apostol novega vala bosonoštva, trail, ultra trail bosonoštva, Ivi Hrastovec, je tisti, pa tole boste poslušali več kot enkrat, da boste vse slišali. Če sem lahko še malo poduhovljen. Ivi, kaj je zate razsvetljenje? Evo. Svetljenje. Ja, jaz bi ga definiral kar najbolj preprost, da se dobro počutiš zdaj, se pravi ta trenutek. Bi lahko rekel najbolj, da ne kompliciraš nekaj, v kako stanje se moraš spraviti, ampak da se počutiš dobro, ker pol privabljaš dobre okoliščine. Ne? Pa skozi imaš ta, nek, bi lahko rekel, notranji mir, čutiš, da si pomirjen, da nisi nervozen, da moraš nekaj narediti, da nimaš tega občutka, da si pomirjen, da ti je všeč tle, kjer si zdaj. Ker itak si skozi tam, kjer si. Ne? Ker um ti pa nagaja, pa ti hodi v preteklost, pa prihodnost, pa skozi mele te stvari. In vedno bolj zamujaš to, kar imaš zdaj. In to je razsvetljanje, bi lahko rekel, na preprost način. Lepo. In če gremo še malo nižje na bolj fizično telesni nivo, kaj pa zate zdravje, recimo? Evo. Ja, se iz tega ven pa pol izžareva zdravje. Bi lahko rekel, zdravje je odraz tega, kar sem povedal. Če to prakticiraš, je pol odsev tega tudi zdravje, ne? Ker to je pol skoraj isto. Zdrav biti je isto, kot razsvetljen biti ali pa miren biti ali pa se dobro počutiti. Bi lahko rekel, da je bila ena beseda bila za vse na nek način. Kaj še dodati, cenjena publika? Ja, Urca pa je šla takole, še bi lahko govorila, Ivi, res, še ure in ure, ja, še toliko vprašanj, ampak mogoče sam še čist, recimo zdaj proti koncu, kaj bi počel, če ne bi mogel teči? Ok, moče bi plezal, ampak moče Evo imaš ga. moče kaj drugega v glavi, moče bi kleklo, igral šah, ali hecam se, jasno. Ja, sej, si že kar povedal, verjetno bi plezal. Verjetno bi to razmišljal pol, če ne bi mogel, ne, ker to si zdaj težko predstavljati. Ne, pač, ko včasih lahko malo pogrešaš, še, ne vem, kak tedne tečeš, ne, greš teč, ne, pa je ta občutek res prijeten, ko tečeš. Samo ta korak tekaški je prijeten, ta občutek. Kaj bi pa pol počel, ne vem, kaj ustvari ali pa plezo, recimo, plezanje me kliče nekaj, več pa ne vem. Kdo bi vedel? Upam, da bo še dolgo časa tekel, ja, v vseh Ja, agregatnih hvala. oblikah, v vseh obutvah ali pa brez njih, tako jasno. Spremljali te bomo, dragi Ivi, kje te pa letos morda, ali pa imaš kakšno dirko že za bližnjo prihodnost planirano, pa te najne drage gledalke in poslušalci lahko še srečajo, pa kaj povprašajo. Ja, zdaj se tale knap trail, ko smo ga prej omenili, približuje. Se zna narediti, da bom šel, ja, malo po divjad, bi lahko rekel, malo se razdivjati po dolgem cajt. Potem pa nimam nobenih planov, mogoče, evo, lahko da se znajdem v Ipavi na stotki, boso nog, to bi se znalo mogoče zgoditi. Pa SPP polet, imam ga nekako v mislih, da bi, če bi okoliščine sodelovale, bi namara lahko itak prej najavim, ampak gremo to tako malo uživati. Pač spontano, kaj se bo odvijalo ven iz tega, za prvič. Pa tudi verjetno bi šel, jaz mislim, da če se prav spominjam, da so dve različne poti, da zdaj nova knjižica ima par več odsekov in pa da so tudi ženske rekord naredile po ta novejši različici, moški rekord je pa po starejši različici. Tu prav. Aha, Marez Upančič, zdaj pa imaš. Pa Haha, bi ja. jaz bi prvič otvoril kar tega, ta novega, ne. Bravo, evo, Pač. vidiš, Za rekorder. izkušnjo, ker itak, jaz mislim, da ni možno iti z prve, kar je rekord podreti, ker je le nek čas, tak, ko se reče, ta prav. In, pa ne vem sploh, kaj to pomeni, ker nimam izkušenj, ne morem reči, ne. Sliši se orang. In bomo prvo probali malo se izkusiti, pa bomo videli, kaj bo. Lej, zdaj si toliko stvari povedal tega projekta, da definitivno bomo zraven tako ali drugače od blizu ali pa saj nadaljavo. Bi tam zunaj koga pozdravil, imaš tekaške prijatelje, znance ali pa so trpine, ki jih posebej ceneš, pa jih rabo omeniti zdaj oziroma pozdraviti.
Ja, v bistvu lahko, evo, se zahvalimo vsem, ko boste to spremljali, poslušali. Evo, hvaležen za tole. Tako da vas v bistvu kar vse pozdravljam. To. Super, super. Ivi, v neznansko čast in veselje mi je bilo, ko mi čakam, da se spet srečava, no, da še uživa v kakšno rečeva. Čas je zelo minil, kot bi mignil. Cel kup enih novih idej si mi dal, pa snovi za razmišljati. Hvala ti za tvoj čas. Mogoče, evo, da bo zadnja beseda tvoja. Daj, prosim, poslušalstvu še povej, pa gledalstvu. Zakaj teči? Vsem tistim, ki še oklevajo, ali pa se jim ne da. Zakaj teči? Zakaj se s tem športom ali pa s tem gibalnim, s tem bi rekel, žlahtnim gibalnim športom splača in treba ukvarjati? Ja, po mojem je tek ena taka čudovita pa preprosta aktivnost, ne, ko ne rab velik, da se ukvarjaš z njo in je v bistvu te spravi v to neko gibanje čist naravno, bi lahko rekel, preprosto in po mojem zaradi tega je že razlog. Po pa itak, treba se tako prepustiti pa tako lahko laufa, da uživaš v tem, ne da trpiš. Ne, ampak to je, zato je potrebna neka postopnost pa kombiniranje s hojo, da prejdeš do tega. V tem smislu, ja. Ivi Hrastovec, dame in gospodje, v 120. epizodi podcasta Za gred za tek. Hvala še enkrat, Ivi. Bodi lepo. Enako, hvala ti tebi.